Ok, letos nas čaka pet šokarjev. Začel se bo z grozljivko Smrt v temi. Don't breathe. Trije ulomilci, mladi, mladenka in dva mladca, ulomijo v hišo, ki pa potem ne spusti več ven. Ne zato, ker je bila začarana, ne zato, ker je bila paranormalna, ampak zato, ker je njen lastnik, vojni veteran, vidi boljš, kot pa vse vidno oko in veliki brat skupaj. Zdaj, ta grozljivka je stala 10 milijonov, naredila je 150 milijonov. Skratka, groza ima strašno profitno margino, dost večjo kot tako imenovani blockbusteri, ki danes stanejo 150 milijonov, naredijo potem 10. Spomnite se, Bena Hura. Takoj zatem pride na vrsto Stolpnica, posneta po Ballardovem kultnem romanu. Posnel jo je naš stari znanec, veteran Oči grozljivk, Ben Wheatley. Vrteli smo njegovo Listo smrti, vrteli smo njegovo Polje v Angliji. Dva briljantna šokerja, ta Stolpnica je seveda jasno briljantna na svoj način. Če ste videli Ledeni vlak, ki smo ga vrtili predlani na Oči grozljivk, potem ste v nekem smislu videli tudi Stolpnico, zato ker Stolpnica je vertikalna verzija Ledenega vlaka. Skratka, Stolpnica postane prizorišče razrednega boja s to razliko, da tu v Stolpnici nižji razredi komaj čakajo, da bi postali višji razredi, kar daje seveda Stolpnici še dodatno perverzno, da ne rečem dekadentno, in seveda srhljivo dimenzijo. Tretji, ko smo že pri srhu, ko smo že pri perverznosti, ko smo pri dekadentnosti, je ameriški film, moram reči, ampak glavni so Portugalci v njem, Oči moje matere. Zdaj, kaj nam sporočajo grozljivke običajno? Običajno nam sporočajo, abnormalnost je sicer nevarna, tudi prava pošast je normalnost. Rekel bom sam to, čakajte, da vidite oči moje matere, v kateri normalnost spi, tako bom rekel, z mrtvimi. Četrti šoker, briljanten španski, Musaranjas po naše v Rovkinem gnezdu. Grozljivke se agorafobije ne lotevajo pogosto, ampak ta se je loti na briljanten način. Glavna junakinja trpi za hudo agorafobijo, zato se stiska v svoje stanovanje. Dokler v to stanovanje ne pade moški, ki izpolni jasno vse sanje, vse fantazije, jasno, ne po svoji lastni voli, ne po njegovi lastni voli. Ljubezen je torture porn. To nas učijo grozljivke. Zdaj, da je ljubezen res pekel, pa nam pokaže grozljivka, ki bo končala to noč grozljivk. To je prevzetnost in pristranost in zombies. Skratka, Pride and Prejudice and Zombies. Skratka, ta šokerček bo pokazal predvsem tole, da prava ljubezen Elizabeth Bennet in gospod Darcy klikne šele, če med ljubimca pride prava pošast. Zdaj, če med ljubimca pridejo zombi, potem je pa zagotovljena tudi poroka. Vljudno vabljeni.